Drage poslušalke, dragi poslušalci, dobrodošli v premierni epizodi podcasta Nogometnega kluba Celje, moj podcast, moj klub, in veliko čast in zadovoljstvo mi je, da v prvi epizodi gostim kapetana članskega moštva Nogometnega kluba Celje, Denisa Popoviča. Denis, pozdravljen. Pozdravljen. Denis, bo začela kar s tistim prvi stankom, ki sem ga omenil, kapetan članskega moštva Celje. Če bi šel nazaj v času in 6-7-letnemu staremu Denisu dejal kapetan članskega moštva Celje, kaj bi si Denis pri 6-7 letih mislil? Verjetno bi si mislil, da je to nemogoče. Veš, ko začneš trenirati mlad, v bistvu kot otrok 6 leti, v bistvu trenira zaradi nekega veselja, ne? Ker imaš rad ta nogomet. Zdaj pa z leti, pa seveda imaš neke te cilje, želje, da se prebiješ do članskega moštva. Na koncu meni to, hvala Bogu, uspelo, ampak da se vrnemo na ta začetek, v bistvu nogomet sem začel igrati s prijatelji in v bistvu zaradi nekega veselja do nogometa. Če primerjava, veliko se govori o temu, o nogometu in mladini, ki se ukvarja z nogometom danes in takrat, pa je res to taka razlika, govorimo o igranju nogometa na ulici, igranju nogometa na teh mestnih igriščih stisnjena med bloki in sedaj, ko tega praktično več ni? Pa ja, no, jaz se rad tako v šali rad rečem, da smo mi pravi uličari, kar pomeni, da smo po cele dneve igrali na betonskem igrišču. V bistvu, kjerkoli smo imeli plac, da igramo. Pol kasneje, ko smo že malo zrasli, smo igrali tudi turnirje, mali nogomet. Tega je danes nažalost vse manj. Otroko je manj na igrišču, tako da mislim, da ta tehnologija, kakor nam je v neki luči dala, tako nam je tudi oduzela. Predvsem pa to mislim na te mlajše, vsi so dan za kompjuteri. V moji časi smo v bistvu vse igrali, od nogometa, basket, odbojko, bejzbol, ma vse, v bistvu vse, karkoli je bilo povezano z žogo smo igrali. Se ti zdi, da je vse to, kar si omenil, ta tehnologija, ta napredek, GPS in vse to, kar je dalo nek dodaten pogled v širino nogometa, tudi vzelo neki tiste malo recimo domače povedano, romantike nogometu? Ja, res je, ja. Glih, pred kratkim sem bral intervju od Riquelmea. Vemo si, da je bil velik nogometaš, pravi romantik. Je rekel, za ta GPS je rekel, ti igrač lahko prelaufa 12-13 km, to je super. Ampak če od 10 pasov jih 7 fali, pol veš, da ni to dobro, ne. Včasih ta GPS zavara, pa pol si imamo neke poglede na to, koliko je dober laufa, koliko je ta nek high intensity. Na koncu pa šteje ta točen pas v pravem trenutku, odločitev na samem igrišču, pa na koncu seveda zadetki. In tudi ta napredek, oziroma kar je šlo, celoten nogomet je šlo v to res ekstremno telesno pripravljenost, se tudi zdi, da tista recimo pozicija te desetke nekako izumira, oziroma je praktično tistih, je zadnja generacija tistih desetk, ne vem, spomnim se, recimo moja, ni bil ravno Riquelme, ampak recimo ta klasična desetka, ki ni bil recimo tako atletsko podkovan, ampak je bil res ta, kar si rekel, pas v pravem momentu, ne vem, Mesut Özil, pa je mogel praktično čez noč, je bila njegove kariere konec. Se ti zdi to, je, da nogomet s tem tudi zgublja veliko? Ja, nogomet nažalost gre v to smer, da je danes fizika na prvem mestu. Nažalost se vsi moramo temu prilagoditi, čeprav jaz imam rad, tako kot se je rekel, te stare romantike, Riquelme, Rui Costa, Özil. To so za mene bili mojstri nogometa. Mislim, da zaradi njih so navijači prihajali na tekme, ker roko na srce ne bo prišlo zaradi nekega bočnega kolaufa gordala, ne, in se bori. Ampak ja, kako se je rekel, nogomet nažalost gre v to smer, da je fizika pa ta moč ponavljanja v prvem planu, in če to ne moreš danes delati, ne moreš enostavno igrati nogometa. Če se zdaj vrnemo nazaj malo na tvoje nogometno prebijanje do članskega moštva, kaj se ti zdi, da so bila tvoja največja prepreka, tvoji največji izzivi kot član šolskega centra? Pa jaz, ko sem bil mali, sem bil, da rečem, nek način talent.
velik talent. Zato, ker sem bil tehnično dovolj podkovan in do tega nekega 13-14 leta, ko smo nekje vsi isti po višini pa tudi po telesni teži, sem lahko delal to razliko. Potem sem imel pa velik problem med 14 pa 16 letom, ker sem ostal mali pa suh. In tu sem imel največji problem, ker so me vsi v bistvu prerasli, so bili močnejši v teh duelih, potem sem pa na to neko tehniko moral se reševati. Ampak pol po 16 sem pa jaz tudi zrastel, dobo malo na telesni teži in je bilo pol dosti lažje. Pol ko smo nekje spet bili enakopravni, sem pa seveda s to svojo tehniko, s tem pregledom igre, z dobrim prekinitvam, strelom, sem spet prišel v prvi plan. Večkrat si ogledaš kakšno tekmo mlajših selekcij od Celja, bodi si na Olimpu, bodi si na Skalni kleti. Se ti zdi, da bo ravno zaradi tega, kar je mogoče opaziti, da tisti preskok, tisto najbolj ranljivo obdobje, ko morda še niso najbolj vsi izenačeni zaradi odraščanja, zaradi pubertete, niso bolj fizično močni, kakšen tisti, ki je bolj tehnično zaradi tega odpade, ker se ne more kosati v tistih duelih? Pa jaz osebno, da sem trener, jaz bi vedno dal prednost tem, ko zna igrati nogomet. Ker fiziko nekog lahko nadomestiš. Idealen primer ti je v svetovnem nogometu Ronaldo. Govorimo o Cristiano Ronaldo. On je imel to tehniko, bil je hiter, ampak mu je falila ta fizika. Govorimo za angleško ligo. In pol je delal na sebi in je napredoval in bil eden najboljši v zadnjih 10-15 letih. Nekdo, ki je pa fizično trenutno močen, pa nima te določene tehnike, bo slej ko prej se bo videla ta pomankljivost na nekem večjem nivoju. Tada jaz svojega vidika bi vedno dal prednost igralcem, ki zna igrati nogomet, ki so tehnično dovolj podkovani, ki imajo vizijo, to neko nogometno, ki vidijo več od ostalih, bi jim vedno dal prednost. In se ti zdi, da je bilo v generaciji, ko si se ti prebijal v članski nogomet, več posluha za takšne igralce? Pa je, pa ni. No, sam spet so bili drugi časi, razumeš. Hočem ti povedati, da jaz iz moje, ne vem, kadetske, mladinske ekipe, mi smo po cele dneve igrali tudi te turnirje, mali futbal. Čeprav to ni bilo dobro zaradi nekih poškodb, ampak mi smo skozi to igrali. Kjerkoli je bil nek turnir, smo šli. To ti veliko pomaga. Meni mali nogomet ogromno je pomagal v velikem nogometu. Ta igra, veš, ena na ena, hitro razmišljanje v malem prostoru. Tega pa danes nažalost nije. Ne. Mene najbolj srce boli, ko prijem na trening mlajši selekciji, pa vidim na igrišču, ne vem, tam 500 stoscov, pa neki skačejo, pa to. Jaz bi otroke do 12-13 leta pusto, da uživajo, da se naučijo preigrava, da se naučijo osnovne tehnike, sprejem, dribling, dvojno podajo. Ko ga pa vidim tam pa 10 leti, da mi neki skipping je poskoke dela, mislim, da to ni li dobro za mlade igralce. Ja, zagotovo je to tudi del problema. Če se zdaj spet navežem na tvojo zgodbo, ko si prišel v članski nogomet, spet ni bilo vse z rožicami poslano, hitro je sledila tista prva posoja. Kako si takrat kot mlad nogometaš, ki se je prebil med člane, potem doživljal ta odhod v Šentjur? Pa v mojih časih je bilo to dobro, ker mi smo imeli takrat dvojno registracijo in si lahko igral istočasno prvi in drugo ligo. Jaz sem vedel, da ko prijem iz mladinske od članskih nogomet, da bo to velik preskok in sem se tega na nek način tudi zavedal. Imel sem srečo, da sem takrat prišel v močno ekipo, ki se je borila za naslov. Bil je trener Slaviša Stojanović, kasnejši je tudi selektor, odličen trener, da povem. In po pogovoru z njim sem vedel, da moram iti v drugo ligo. In tako da, jaz sem že oni čas je bil srečen, če sem bil v soboto na klopi s prvo ekipo, v nedeljo sem šel poigrati drugo ligo. Takrat, tisti čas je druga liga bila močna, bilo je tudi dosti bivših prvoligaških igralcev, recimo v tej ekipi, da je izpostavljen imen Simon Sešlar, ki je pustil ogromen pečat v slovenski ligi, tudi reprezentant, Oskar Drobne, Marko Križnik. To so vsi, ki so postili ogromno pečat v slovenskem nogometu, so takrat z mano, v bistvu jaz sem takrat z njimi igral v drugi slovenski ligi. In ravno ta korak, ki si ga ti sprejel kot z nekim razumevanjem, se dan danes zdi, kot da mladi nogometaši sprejemajo kot
nekaj nespremljivega, kot nekaj v bistvu, da se jih užali s tem, ko rečeš, greš na posojo v drugo ligo, greš iskati izkušnje, nisi takoj v prvem planu članskega nogometa. Se ti zdi, da mladi nogometaši ne razumejo točno, da pot nogometaša, profesionalna pot nogometaša ni strma pot na vzgor, ampak da je treba narediti, da je kakšen korak nazaj, da narediš dva potem koraka naprej. Pa mladi dan so vsi mislili, da so neki Messi, Ronaldo, pa nekaj. Majstor, prvo mora se dokazati v slovenski ligi, ni važno, kjer klub igraš, odigrati, ne vem, 100 tekem in to redno na nekem nivoju, popala razmišljaš o tujini. Danes pa, če ne igra na eni ekipi, takoj ne neko nezadovoljstvo, takoj bi menjal klube, pol tu im še verjetno menedžeri pa starši polnejo glave, da so najboljši. Edino merilo je teren. Pet na igrišče, pokaž, kaj znaš, pol pa, če si dovolj dober, te bo že nekdo videl, ne. Se pravi, omenil si, da je po tvojem mnenju treba najprej se dokazati in potem iskati tujino. V današnjem nogometu mislim, da imamo lahko, kar se je odhodov v tujino, da razdelimo nogometaše na dva dela, neki, ki že pri 15-16 zaradi recimo tega, ker odskačejo od povprečja, grejo v tujino, in tisti, ki se nekako naredijo najprej premik znotraj lige in potem, ko dokažejo v ligi, da so res nadpovprečni, da potem iščejo v tujino. Kako ti sam gledaš na te hitre, po mnenju mnogih, prehitre odhode mladih v tujino? Pa ogromno mladih je šlo ven pred 15-16, pa se pol pred 19-20 vrne v slovensko ligo. Vrne se tam, kjer se je začel spet. En je, ne vem, Benjamin Šeško, to je talent, ampak ne more biti vsak Šeško, ne. Šeško je šel mlad, pa se je tudi tam prebijo, kukaj vem, po drugi avstrijski ligi, pa je danes na tem nivoju, kjer je seveda zasluženo, da se razumemo. Ampak danes po vsak mladi se pojavi neka ponudba, pa gre v Italijo, a na koncu gre v Primaveri. To je isto, koliko daš tukaj mladinsko ligo. Neč večja razlika. Tako da ogromno teh mladih, ko so šli ven, so se vrnali, pol pa nažalost so tam zgubili 2-3 lete kvalitetnega dela, pa pridel nazaj v slovensko ligo, pa še tukaj ne dela razlike. Ti si tudi šel po poti, da si najprej zamenjal sredino v slovenski ligi, takrat Celje zamenjal za Koper, sicer tvojo dobro stranko, kar se zbiranja statistike tiče. Če pogledaš na svojo pot, se ti zdi, da je bila prava, kar se govorimo o nabiranju izkušenj v ligi pred odhodom v tujino tiče, takrat je potem sledila tista Grčija. Ja, mislim, v tistem času, ko sem jaz bil pri članih, je klub kasneje imel malo finančne probleme. Je pa dobro bilo z tega vidika, da smo mladi dobili priložnost, ker si nažalost ni klub mogel privoščiti nekih kvalitetnih tujcev, niti dobri domači igravco. Po tri leti pa pol sem se odločil za odhodu v Koper. Koper je v tistem času bil leto prej ali pa sezono prej državni prvak. Imel sem močno ekipo, tada sem vedel, da grem v tem trenutku na stopničko više in v boljšo ekipo. Tada mislim, da je bil to dober korak v moji karieri. In potem je sledil tisti prva preizkušnja v tujini, Grčija in potem tista Poljska, pa menjanje klubov znotraj Poljske. Kako je bilo za nogometaša, ki je sicer takrat 24-25 let, ko si šel v tujino, kako je bilo tista prva sprememba okolja? Katere so tisti prvi izzivi, ko se je nogometaš prvič podal v tujino? Kaj je največji šok? Ja, v Kopru se mi je pogodba iztekla, bil sem star 23, po mojem. Ja. Sem šel v Grčijo, ker sem takrat rekel, hočem iti v tujino, hočem probati. In sem šel v Grčijo, prva liga, močna liga, ampak ne vem zdaj, ali nisem bil pripravljen ali karkoli, rabil sem čas, tam pa, da se prilagodim, tam pa v tujini tega časa nije, ne. Čeprav sem imel dobro pogodbo v teh časih v tem klubu, sem se že po 6 meseci odločil, da prekinem to pogodbo in da probam nekaj drugega. Nisem se hotel pa vrniti v Slovenijo, to vejo vsi moji tu prijatelji pa družina, ker bi bila una fora, veš. Evo, ni uspel v tujini, vrnil se nazaj in sem rekel, da je še... Si dovolj trmast. Ja, definitivno. In nisem spogledal na denar, tada sem naredil v bistvu en korak nazaj, pa sem šel v drugo poljsko ligo.
Pa da, veš, za enega fanta, da tukaj v Sloveniji vprašaš, če bi šel v drugo poljsko ligo, bi sam rekel, kako govoriš bedarije, ne? Po domačem povedano. Tada, naredil sem ta korak nazaj in na koncu mi je... Ampak to, potem lih ta korak nazaj se ti je skazal za dobrega, ker si... Hočem ti povedati, ja. Da mi je to mogoče na najboljši potez v karieri. Tisti korak nazaj, ki sva govorila že na začetku pogovora, najboljši nogometaš druge poljske lige in najboljši potem... nogometaš, asistent, najboljša enajsterica, tujc, ma ne vem, vse nagrade sem pobral in potem sem imel v bistvu res ogromno ponudb iz te poljske ekstra klase. Odločil sem se za Vislo Krakov, pa sem imel finančno boljše ponudbe trat na poljske. Ampak sem spet šel v Vislo, ker je Visla eden od treh največjih klubov in sem rekel, da pač mogoče bo to edina priložnost v karieri, da grem v tak velik klub in sem spet na koncu zadel polno. In na to spet Visla in naslednji izziv, Rusija. Tako, prva izkušnja v Rusiji, kako je bilo takrat zamenjati to okolje? Rusija je vendarle takrat bila, recimo, je poskušala se prebijati, kar se financ tiče, na nivo top 5 lige Evrope. Ja, no, da se malo vrnemo še na Vislo. Tisti čas je Visla bila res, še dan danes je ogromen klub, imeli smo dobro ekipo, z mano je bil tudi Boban Jović, danes je trener v Celju. In ja, glih v istem prestopnem roku smo se oba dva prodala, jaz sem videl to neko priložnost, da grem na boljš, da grem v močnejšo ligo, vsi vemo za te moskovske klube, za Zenit, tada ni bila sploh težka odločitev. Kar se tiče pa same Rusije, to je pa spet drug svetanje. Tisti časih, ko sem jaz igral v Rusiji, je Rusija bila po tej neki lestvici Fifini takoj za Ligo 5, je bila šesta najmočnejša liga na svetu, ogromno tujco, svetovnih zvezd, ne vem, zdaj da ti dam par primer. Hulk, Witzel, Malcolm i poleg kasneje iz Barcelone, Ivanović iz Chelsea, tada su res veliki igravci tam igrali. Luis Adriano iz Milana. Tako, Spartaku. Ja, Spartaku. Tada da ne omenjam še ostalih, uglavnom je res bila močna liga in jaz sem v Rusiji res uživo. Takrat tudi ena izmed tvojih najboljših statističnih sezon takrat, 10 golov, če se ne motim, oziroma ja. Še kakšen. Takrat se spomnim eden prvih posnetkov, ko sem jaz takrat spoznaval, kdo je Denis Popović, prosti strel, ne vem sicer točno, kdo je bil nasprotnik, ampak res, to je vendarle neko priznanje, da tuj nogometaš v taki ligi, kot je ruska, prevzame izvajanje prekinitev, to ni mala stvar. Ja, no, začetek je bil težek. Jaz sem po zimi podpisal, da ti tako malo povem med vrsticam, moj prvi debi je bilo na minus 18. Tada, danes redko kdo teh mladih bi to sprejel, ampak ja, pol pa ne vem, ena tretja, četrta tekma sem dal en res lep gol Spartak Moskvi in ta gol je bil proglašen za najlepši gol sezone. Pol naslednjo sezono sem pa to, kar si rekel, dal, ne vem, 10 golov, imel odlično sezono, strani navijača sem bil tudi proglašen za najboljšega igralca v moji ekipi. Mislim, da sem to sezono celo 2 ali 3 gola dal iz prostih strelov. Mislim, da mi je to neka specialiteta, kakorkoli bi rekel. In ja, no, tam so me lepo sprejeli, jaz sem tudi z igrami to vračal na igrišču, pa plus, kar cenijo v tujini, še posebej na Poljski in Rusiji, naučil sem se njihovega jezika in pol, ko sem se naučil jezik, so me sprejeli, kot da sem njihov. Si to vzel kot nek oseben izziv? Spomnim se, da te je v lanski sezoni obiskala prijateljica iz Poljske v Domžalah in da sta govorila poljsko, je ona zapisala na družbenih omrežjih, kot da ne bi nikoli šel iz Poljske. Ja, zato, ker se spomnim še, kot da bi včeraj bilo. Ko sem prišel na Poljsko, pa sem nekaj začel po angleško, so mi rekli move po Poljsko. To pomeni govor po Poljsko. In sem vedel, da drugega izhoda ni. Edino, da se naučim jezik in po nekje, kaj vem, pol leta, mogoče 7-8 mesecev sem že začel tako govoriti, se sporazumevati, po enem letu sem pa že tekoče govoril. Danes recimo poljski jezik in pišem, in berem, in govorim. Ruščino sem se pa isto, prva pol leta nisem se kaj veliko naučil, zato ker sem imel te Balkance v ekipi in pa veš, je to neka je dosti teže, varna. Ja.
Potem pa so oni šli, sem pa cele priprave poletne ostal sam in se teh treh mesecih največ naučil, potem pa kasneje pa se je bilo lažje. Tada danes isto po rusko govorim dost dober, berem, edino kar malo me tale pisava, malo mi dela težave. Omenil si dobra statistična sezona, najboljši igralec po izboru navijačev. Zakaj je potem sledil naslednji korak oziroma razlog za odhod? Pa bil sem že v tem klubu, sem bil 2 leta, 3 leta sem bil in se mi je pogodba iztekla. In pol v tem trenutku sem res imel, še v reprezentanco sem prišel in sem imel ogromno ponudb, res. In zdaj sem imel ono v glavi, labi ostal v Rusiji definitivno, seveda kasneje sem se vrnil, ampak ne vem, neki izziv sem videl v tem Cirihu. Malo so me, kako jaz to rad rečem, začaral, ker so me poklicali 3 dni, da pridem, da sem njihov gost. In sem prišel v Cirih, poletje, jezero, lepo mesto, vse zrihtano, čisto. In sezono, to sezono prej so oni igrali Ligo Evrope, ne vem, v skupini Ludogorec, Leverkusen, pa še ena ekipa. Pa so bili drugi v skupini, s 13 točkami so šli naprej skupine. In sem mislil, pač to je to, ne? Navijači, odlični, atmosfera, top na stadionu, stadion, ne vem, 30 tisoč sprejme, 25, kuk, nijem pojma točno. In so me nekako začarali. Sam pol, ko sem pa podpisal, pa še to mi je bilo fajno, ono, bližina, doma bil sem daleč v Rusi, Švica, Cirih, Ljubljana, 40 minut leta. Trikrat na dan sem imel let, sem vedel, kadarkoli bom imel neko domotožje, se lahko prijem domov. To v Rusiji ni bilo mogoče. Sam pa po podpisu pogodbe, sem pa nekje po mesecu, po pol dveh videl, da sem naredil napako. Tako da, ampak se veš, če bi v karjeri vse bilo, kukaj si zamislimo, bi bilo top. Tak pa imaš vzpone in padce, ampak na koncu lahko rečem, da tudi ta izkušnja v Švici mi je za naprej nekaj dobrega dala. Omenil si sedaj Švico in spoznal, da si naredil takrat napako, omenil si Grčijo, ko si, da nisi bil pripravljen na ta prvi recimo odhod oziroma da tam ni bilo idealno. Kako pomembna je recimo ta mentalna moč oziroma da znaš odreagirati, da imaš okoli sebe prave ljudi skozi kariero, da konec koncu da se znaš pobrati tudi takrat, ko spoznaš, da si morda naredil napako s kakšno odločitvijo? Ja, težko je, no, ni tako lahko, ni da reče, ja, se bom, danes mi ne gre, jutre bom veš, ne. Fora je bila v tem sam, da v Rusiji je en drug sistem dela bil, ne. Tam je dost bilo podarku na te neki fizični moči pa to, ampak spet dost nek približen k tem evropskem nogometu. Še posebej, če si imel kakega tujega trenerja, ne. Potem pa priješ v Švico, pa vidiš, da je sam sistem, kot kar v Nemčiji. 2,5 ure treningov, fitness, skozi neko laufanje, tam pa nima prednosti igralci, kjer jih znajo. Tam pa sami igralci, kjer jih lahko laufa, kjer jih se lahko tepejo. Ne vem, to besedo jaz njiho sovražim, ko so skozi gledali gema, zweikämpfen, veš ona. Sam neka borba, to pa jaz nisem. In to me, jaz s tem ne moram biti zadovoljen in nikoli ne bom zadovoljen. In če bi bil daj trener, ne bi iskal odigravce, da se sam borijo, ampak da držijo žogo, da igrajo nogomet. Ker na koncu, kdo gleda to borbo? Noben ne gledajo. Vsi gledajo lepe poteze. To je nogomet, vsaj za mene, ne. Teda čist 2 različne filozofije. Ne vem, 2,5 ure trening, pol ti reče, zdaj imaš 2 ure fraj, pol imaš še en trening 2,5 ure. Neverjetno. In jaz se na to nisem mogel prilagoditi, nikakor. In sem se pol po zimi, sem spet dobil ponudbo, da se vrnem nazaj v Rusijo in sem jo z veseljem sprejel. In če se notim, potem je sledila tista Kitajska? Ne, pol sem šel nazaj v Rusijo. Po tisti vrnitvi v Rusiji? Ja, vrnil sem se v Rusijo in sem imel dobro pol sezono, dobro sem res igral. Ama pol pa je prišla ta ponudba iz Kitajske in to sem že doskrat rekel, da se ne lažem, tam nisem šel zaradi fuzbala. One številke, ko sem videl v pogodbi, sem sam lahko rekel ja,
Da enostavno to ne moreš odbiti. Ne? Kaj nogometaš razmišlja oziroma kaj gre po nogometaševi glavi, ko recimo do tega trenutka je bilo neke ambicije, omenil si Cirih, Liga Evrope, omenil si Rusijo, kjer si res dobro igral, bil zaželjen, bil oboževan. Kaj se potem nogometašu vrti po glavi, ko vidi tiste številke, to bom preskrbel svoje ljudi, ta pogodba bom dovolj imel potem do konca življenja. Mnogi so na tisto kitajsko ligo potem gledali kot neko izgubo ambicij, ne vem, ko je šel Oscar takrat iz Chelsea, pa potem niso razumeli, zakaj je šel Tevez, pa je Tevez potem razlagal, da je želel, da je premaknul 70 članov svoje družine iz tiste najbolj nevarne soseske v Argentini. Verjamem, da pri tebi ni tako ekstremnega primera, ampak kaj nogometaš takrat razmišlja, kar morda navaden navijač ne razume? Pa enostavno to, da boš toliko zaslužil, da po karijeri ne boš rabo delati. Enostavno naša doba, ta neka je, ne vem, 15 let in v tem času, kaj zaslužiš, zaslužiš. Ne? Če imaš to srečo, da zaslužiš dovolj, da ne rabiš delati, super. Če pa ne zaslužiš, pa žal moraš i delati, ne, kukaj dela, ne vem, moji starši, tvoji starši, kar je normalno. Ja, kukaj sem rekel, pogodba je bila res odlična, nisem mogel biti, ampak v tistem času, ko sem jaz bil, sem imel še to srečo, da so bili vsi zvezdniki tam. Spet je bil Hulk, bil je Oscar, Fellaini, ja, z njim sem recimo dober, tam smo se dosti družila, tu se še čujemo tako malo prek WhatsAppa pa to. Arnautović, ne vem, Dembele, z njim sem skozi bil, ja, Tošić, kaj je, došli bil, pa sve se nemoj se spomenuti, Teixeira, ko so ga kupili Šahtera za, ne vem, 60 tako. Milijonov. Vlajna liga je bila res močna, ogromno tujce je bilo, Eder iz Intera, Miranda iz Atletika Madrida, ja, tada res, tada je bilo ogromno tujce, ampak tudi svetovni zvezda, ne, tada jaz sem imel še sreće da sem u tem času pršao gore, ne, glavni razlog je bil pa enostavno denar. Se ti zdi, da imajo ljudje težavo s to spremembo tudi razmišljanja nogometaša oziroma kam je šel nogomet, da ni več tiste, pa ne bom rekel pripadnosti, kot je recimo, ne vem, imel Toti ali pa ko je šel Del Piero z Juventusom v drugo ligo, takrat, ko so imeli tisti Calciopoli, da ljudje vendarle težko dojamejo, da ste nogometaši vendarle profesionalni športniki, ki, kot si rekel, imate omejeno dolžino trajanja, če se malo pohecam, in da pač morate v tem oknu, v tem obdobju preskrbeti sebe in tudi, ne vem, ljudi okoli sebe, da ni vedno tista lojalnost oziroma tista pripadnost enemu in istemu klubu tista, ki plača položnice. Ne, da se razumemo, da jaz igram v Romi, bi lahko tudi jaz bil kot Toti. Dobro, ne? Verjamem, ja. Ampak recimo za slovenski okoliš vemo, da je težko razumeti, ne vem, nogometaša, ki je, ne vem, bom dal primer človeka, ki ga jaz dobro poznam, je Tijena Velikonje, da on je v Mariboru uspel, potem par klubov zamenil v tujini, pa šel potem v Olimpijo, pa nekateri so zelo vihali nosove glede tega, da vendarle, če se nogometaš po izkušnji v tujini želi vrniti v domače okolje, kjer ima družino, kjer ima mlade otroke, pa ga ta isti klub, kjer je uspel, ne želi oziroma mu ne ponudi pogodbe, da izbere nekoga drugega, da potem ljudje vihajo nosove. Pa enostavno je, razumeš, zdaj, če tebe res hoče nek domač klub, kakor je zdaj Etienne, jaz verjamem, da bi on tam šel. Sam zdaj pa je Etienne takrat verjetno ni bil star, ne vem, 34, je bil star mogoče 28-29, kar pomeni ena dobra sezona v Olimpiji, pa spet lahko gre v tujino, kar je na koncu naredil, če tako se ne motimo. Ja, ja, je šel. In če ti, ne vem, zdaj na pamet govim, Gorica ponudi 1000 evrov, Olimpija 5000, je veš, da bo šel v Olimpijo. Vsak od navijača bi to isto naredil, pa lahko oni gore kukar hočejo, vsak bi to isto naredil. Ne? Drugo je pa, da se ti vrneš že neki pozni leti, pozni, govorim na papirju, od 33, kukar jaz, pa se odloči za domač klub, to je druga stvar. Ne? Tako da jaz v tej situaciji, kar se tiče Etienne, ga čisto razumem. Drugo, ne, bolj sem imel v mislih te, ne vem, vrnitve, ko so mu imeli, tudi sam veš, kakšna tenzija je bila
na začetku koledarskega leta, pred prvo tekmo spomladanskega dela, zaradi tega, ker smo imeli nekaj članov Mure, pa koliko so to njim. Ja, sam moš vedeti eno stvar, to so fantje, ne vem. Nino je šel v Turčijo, pa se vrnil. Ja, se vrnil. Žan je šel v Ludogorec, pa se vrnil. Zakaj ta Mura, ne vem, ni Žanu ponudilo take pogoje, kot je Celje. Pa verjetno Žan do zdaj še ni toliko zaslužil, da pač jutri ne razmišlja, če bo imel okej, pač za jes, a pa če rabi delati, da se razumemo, tako no, pod narekovaji. Tada jaz te fante razumem, zakaj niso ponudili večje pogoje vsem fantom, ko so pa še zmore. Je pač ne more enostavno, vsak gre na boljše, razumeš? Da se vračam na to tje, jaz da sem v Romi, jaz bi tudi bil 20 let v Romi, noben problem, ne. Sam pa fant, če igra tukaj, ne vem, za 3-4 jurje, pa mu nekdo ponudi 5-6, mogoče ne bo šel znotraj slovenske lige. Sam če mu pa ponudi nekdo 3-4 več, 20 jurjev, je vsak bo šel. To je čisto normalno. Vsak igralca na tem svetu jaz podpiram, ker je to ena neka normalna sled, razumeš? Vsak ima večje apetite, ti imaš enkrat manjšo plačo, pa imaš večjo, sam pa ko imaš večjo, hočeš še večjo. In to je čisto nek normalen sled v življenju in karieri. Da se spet malo vrnemo na tisto Kitajsko, omenjal si te zvezde svetovnega kova, če bi recimo šel kot mlajši, bi imel kakšno težavo sprejemanja z dejstvom, da si vendarle igral zraven ljudi, da si bil v hotelski sobi z ljudmi, ki so igrali Premier Ligo, tako pa si vendarle prišel kot malo izkušenejši nogometaš, ki je nekaj že imel za seboj, konec koncu igral proti temu istemu človeku v ruski ligi. Ti je vendarle to pomagalo, da se nisi počutil kot, ne vem, manj od njih? Veš kaj, jaz na te igrače vse sem gledal s spoštovanjem. Ker realno oni so dosegnili nek najvišji nivo in vedno sem jih gledal s spoštovanjem. Je pa res, da je dober občutek, ko si enakovreden, ko sediš, piješ kavico z njimi in večerja se pogovarjaš. Vidiš na koncu, da so to večinoma vsi preprosti ljudje. Ne? In to me je najbolj pri njih fasciniralo. Drugo je tisto, ko se vidiš na igrišču, pa veš, ga samo pozoriš na igrišču. Jaz sem imel pa to srečo, da sem vse njih spoznal tudi v privatnem življenju in ti moram povedati, da so res vsi odlični. Ne. Še posebej me je fasciniral Fellaini. Jaz tak pozitivne osebe že dolg v življenju nisem videl. Se ti zdi, da to, kar si imel ti zaradi svoje možnosti, zaradi svoje izkušnje, kar se spoznavanja teh ljudi na neki osebni fazi tiče, v prednosti v primerjavi z navadnim navijačem, ki se vendarle verjetno jim te nogometaši, te osebe zdijo nekoliko nedosegljive, zaprte, da vendarle jih nogometaše profesionale na najvišjem nivoju se vendarle ne gleda kot na ljudi, ampak kot na stroje. Ne, definitivno so prednosti to, ker vem, kako razmišljajo, vem, kaki so ljudje, ne. En je bila privilegija, da sem bil z njimi. Kukaj pa praviš, 90% ljudi na tem svetu jih pa sam gleda na televiziji. In ustvari si to neko mnenje, kar vidijo v času tekme, ne, ali pa kar preberejo v časopisih. Ne. Časopisi pa veš, lahko napišejo, kaj hoče, resnica ali pa ne resnica. Jaz sem pa imel to srečo in, kukaj sem rekel, men so me fascinirali, da so res toliko preprosti, pa so zaslužili ogromno denarja, igral so na največjem nivoju, veš, ne vem, ta Fellaini, ne vem, 7-8 let v Manchesteru, Hulk, Porto, Zenit, brazilska reprezentanca. In to brazilska reprezentanca v njih najboljši časi. Oskar nisem nikoli videl takle na večeri iz unih, nikjer. Te vse ostale fanti vidiš, njega nikoli, jaz se vprašal, kar jela Oskar, ni, sam s familijo. Hamšek isto, nasmeja, preprost, neverjetno, res da je cel tetoviran, ampak... Če bi ga videl po noči uliti. To je druga stvar. Ampak ja, no, je pa druga stvar, da tudi recimo jaz, mene so tam Kitajci gledali kot zvezdo, ker nasplošno vse te tujce, ko prepeljajo, ker sem 4 tujce slovani ekipi, te gledajo kot zvezdnika, neverjetno. Ti je bilo kdaj nelagodno zaradi tega? Pa ni, vse so ono, kulturni, jedino, kar mi je pa ni bolj všeč, veš, ko ne vem, ješ, on ti ne prije direkt do mize, ne, ampak počaka, da poješ, pa pol last slika, ne. Sam pa, ko rečeš last slika, pa kar nekje se 50 se jih pojavi od nekje, ne. Tada je odlična izkušnja, res. Meni je bilo všeč tam, fajn sem se imel, ogromno prijateljev tam tudi spoznal, videl Kitajsko, skoraj celo.
Lahko rečem, da so 100 let pred nami ta tehnologija. Ko bo tole prišlo, bo že tam po mojem nekaj pa bo. Zastarelo. Ja, ampak edine, kar je bil minus, je bilo to obdobje korone. Ne? Čas korone sem jaz tam bil. Znotraj Kitajske vse je delalo. Ne? Res vse je bilo odprto, ampak nisi mogel pa van iz države. Ne? In potem sem imel, ne vem, v balonu si bil 2 meseca, si gledal tekme, potem ti pa kaj rečel mes, zdaj pa 2 meseca ni prvenstva, imate fraj. In ne možeš domov. In kako se znajdeš, oziroma Noč. Kako si se znajdeš v teh cestih? Prvi avion pa v Sanja, to je njihov tak nek kitajski Dubaj, plaža, sončene in to je to. Je bila tudi ta korona, ki je imela pač vse možne posledice, vse možne, tudi katastrofalne za nekatere klube, je bila tudi recimo razlog za prezgodnje slovo od reprezentance. Vem, da je bila reprezentanca aktivna, ko smo malo predelovala tvojo kariero že pred to, ampak eden izmed razlogov je bil tudi, kolikor sem razumel, da se enostavno nisi mogel vrniti na te klice. Ja, res je. Ne, vsi pravijo, da ne vem, par novinar je rekel, kao, ali je Matjaž Kek končal tvojo kariero. Ni, on je bil, res moram povdariti, korektni, maksimalno. Jaz sem dobil, v Rusiji sem še bil in sem dobil poklic reprezentanco in naslednji dan takoj, ko sem dobil poklic, sem dobil ponudbo za Kitajsko. In to je tis septembra, ko imamo repko, je bila fora, da bi, ne vem, jaz sem, ne vem, 30. avgusta podpisal in bi mogel iti direkt na Kitajsko in tam imeti 14-dnevno karanteno. In jaz sem pač probal s Kitajci to rešiti, da grem za reprezentanco, srekno ne, če ne prideš, ti propade transfera, ne. Ja, ampak to je vseeno pogodba, ki je spremenila verjetno marsikaj. Ja, marsikaj je spremenila je mojo pot v reprezentancijo, ne. In pol sem poklical selektorja, mu razložil vse in mi je rekel, lej, pet, razumem te, rešuje si egzistenco, ampak če boš dobro igral, te bom klical. In je, tako je bilo, držal se je besede, dobil sem 2 ali 3 poklica, ampak takrat je bilo pravilo na FIFA, da države, kjer ima obvezno karanteno, ne rabijo pustiti svojih igralcev. Teda nisem mogel priditi, mislim, da smo imeli takrat jaz, pa Berič, pa Struna, dva sta bila v Ameriki, pa ti Matavž, oni bi pa Dubaju. Mi 4 smo imeli problemi in klubi nas niso enostavno pustili za reprezentanco. Teda v bistvu ta Kitajska, kukar mi je dala, mi je na nek način vzela in če kaj lahko rečem, da mi je Kitajska končala reprezentančno kariero. Če zdaj gledaš nazaj, bi se še vedno odločil za odhod na Kitajsko? Ko po postaviš moje, na tehnico? Ne, ne bi. Ostal bi v Rusiji in vreme, da bi še dan danes igral v Rusiji. To sem trdno prepričan, ampak kar je bilo, ne rabim gledati nazaj. Najbolj važno je, da sem jaz zadovoljen, da sem zdrav, da sem se vrnil v domače okolje, in da še vedno lahko na nek način na igrišču pomagam svojemu klubu. In zato me je zanimalo, kar se te Kitajske tiče, pa konca reprezentančne poti oziroma zadnjega nastopa, zaradi tega, ker tudi jaz sem bil mnenja, da je pač tvoje nenastopanje takrat bilo, ko nisem vedel tega, kar si mi zdaj povedal, da je bilo veš zaradi česa. A dečka tam? To je bila tudi moja prva tekma, ko sem Denisa Popoviča videl uživo v Stolicah. Ja. Ne, ni bilo. Jaz, to je bilo dovolj snardeč karton. Tako, mislim, da je neka 80-a minuta noter, 89-a. Ja, ja, 10 minut si imamo maksimalno, ja. On me je vleko, Sabica je tako igra nekaj zira, bo Dortmund. Ja, me je vleko, pa sem mu dal mal komovc in sem novo direktor deč karton. In pol 2 tekmi sem novo prepovedi in nisem smel igrati novembra, takrat, ko je bilo ne 2 tekmi. Pol je bilo pa tako korona, pa nismo igrali, ne vem, marca, ono ni bilo. In pol, ko je bilo spet junija, ali avgusta, da je bilo, ne vem, ko so spet odprli, sem tako dobil poklic. Me je klical selektor, rekel, le, kar se tiče rdečega kartona, to je pozabljeno, jaz tebe rabim kot igralcev, všeč si mi, dober igraš, takrat smo v Rusiji res dobro igral v tem obdobju. In je rekel, znova si zraven in računa na tebe. Pol je pa se zgodila ta ponudba iz Kitajske, ki jo pač nismo mogli odbiti in naprej pa tako se smo že povedali. Ne. Kako se je ta tvoja kitajska zgodba potem končala? Vem, da si potem še letos reševal nekatere stvari za nazaj, kako je prišlo potem do konca kitajske te avanture? Ne, jaz sem, bilo je vse super, ene prvi 7-8 mesecev je bilo vse, so plačali redno, potem so pa začeli počasi zamujati, veš, so se zgovarjali na to korono.
Veš, tudi ogromne pogodbe smo imeli v klubu, tako da tudi za njih je to nekaj bilo nek minus, se pa rečujem, zato ker štadioni so bili prazni, ni bilo navijača, ni imel prihodka. Prihodka klub nič. In pol, kak je bilo, bila neka pauza 3 mesece in niso nas pustili domov. In meni je bilo že čez glavo vse in sem imel par ponud, da se vrnem v Evropo. In pa sem se hotel lepo z njimi zmeniti, da mi to kar do tega obdobja, ko sem bil tam, da mi plačajo, pa da grem, če ne, bom pa pač šel na FIFA, pa jih bom tožil, ker so mi v tem času 3-4 plače bili dolžni. In oni so rekli, ono, arrogantno, veš, klasično kitajsko pet na FIFA, pa se bomo tam, pa bomo tam rešovali. Inače, pa sem poklical Spins, Stefanovića, in on povedal, da mi je on vse pomagal in z njegovo pomočjo sem prekinil pogodbo. In vmes sem pa že imel ponudbe, sem vedel, da ne bom pa prekinil, ja, če ne bom imel, ne. In sem imel že ponudbo in sem se pol odločil za to prekinitev pogodbe in čez 10 dni sem že podpisal za nov klub. Se je ta, recimo ta nelagodje oziroma živčnost proti koncu, ko veš, da se končuje in hkrati ne veš točno, kaj te čaka, čeprav si rekel, da že imaš nov klub, je to tisto neko obdobje, ko se nogometaš počuti recimo nemočnega, oziroma ko čakaš na prehod na novo, pa ne veš, če bo do tega prišlo. Ma jaz sem imel, mene je hotel en bivši trener iz Rusije, ne? In jaz sem se z njim že vse ustno zmenil, tudi za pogoje pa vse, jaz sem samo razložil, kakva je situacija, in rekel, lej, ti reši svoj status, če boš free, lahko priješ k meni 100%, dam ti besedo. Verjel sem otok na besedo, teda nisem se niti malo bal, vedel sem tudi, da če to ne bo šlo skozi, bom nekaj najdel, ker le sem imel za sabo, da rečem, dobro karijero, še vedno reprezentant pa vse, ne, in v dobrih letih bil sem star kuk, 31 mogoče. Tada nisem se res bal. Meni je bilo v tistem trenutku samo v glavi, da se čim prej vrnem v Slovenijo, da spakiram stvari in da me pač v tistem trenutku sem tako razmišljal, da me Kitajska več nikoli ne vidi. Ne? Čeprav zdaj, ko bo vse v redu, bom spet čel, ker je lepa in se marsikaj lahko vidi. In tada, ko sem prišel domov, sem bil v bistvu 7 dni doma in potem sem tako šel na Ciper, pa sem tam podpisal za Anartozis. Se pravi, omenil si tega trenerja, kako pomemben, naslednje vprašanje, ki se ponuja samo v sebe, kako pomemben je ta networking med celotno karjero nogometaša, da si pridobiti čim več, bom rekel, nekih uporabnih kontaktov in konec koncu, da ostaneš z vsemi, ukolikor se le da dobrih odnosih, ker glede na to, ko si omenil, nikoli ne veš, kdaj ti bo kdo prišel prav kot profesionalnemu nogometašu. Zagotovo je veliko posameznikov tudi na vsaki poti, ki se želijo samo okoristiti, ampak kako vam niso predvsem tisti, od katerih lahko pričakuješ, da ti bojo dali roko v teh težkih situacijah, kot se je tebi naredila na Kitajskem? Pa veš kak, jaz sem vedno probal čez karijero, da ko že grem iz kluba, da grem tak, da se na klubu ne zamerim, a ne. Če malo, ne vem, nek trener drug pogled na nogomet, da ne vem, ne rabi mene, ok, to je njegova odločitev, gremo stran in to je to, ne. Tada, kjerkoli sem bil, nekjer se nisem skregal, vedno sem šel iz kluba z dvigeno glavo in še dan danes imam vseh klubi kontakte. Ne vem, tudi 2-3 igralca sem že pelal v Rusijo. Ne jaz osebno, ampak sem jaz priporočal, pa povedal vse najboljše, pa se vzeli na besedo. Na Poljskem, ko sem igral, sem tudi 3-4 Slovenci so šli res da takrat v drugi ligi, so šli na podlagi mojih dobrih igra, so šli ta klub, me športni poklic, rekel, kaj misliš o tem in tem igravcu, sem rekel, vzaj ne razmišljati, pa jih je vse podpisal, 4 Slovence. Ne vem, evo, živi primet je Matej Palčič, ki je danes igral v Kopru. On je podpisal Visli in nisem mu hotel dati zeleno luč za zdravniški pregled. Pa me je poklical glavni doktor pa športni direktor. Pa je rekel, le, ti si Slovenc, poznaš njega, da pokliče, zvej ovo ono, kliče Mateja, mu pravim, sam povem je, koleno vredno, ne, je rekel, pope 100%. Sem klical doktora, sem rekel, da je zeleno luč, podpište ga. Naslednji dan so ga podpisali, na podlagi moje besede, ne. In na koncu Mateja je bil tam, ne vem, leto dve,
Bil je poškodovan, ampak nikoli koleno, loža, druge poškodbe, ampak koleno tisto, kar si ja, je zdržalo. Tako da, zgleda sem dobro igral, predvsem v teh klubi, pa dobro sem se obnašal, ne? Ker redko dobi ti verjo na besedo, da podpišeš igralca. In potem si omenil Anortozis, Cipar je bil vsaj v zadnjem obdobju kar priljubljena destinacija za Slovenijo, sam se osebno spomnim Tima Matavža, Luko Štora, Saša Aleksandar Živec, kar neki Slovencev je bilo tam, kakšno je bilo obdobje na Cipru zate? Pa meni je bilo top, iskreno. Jaz sem prišel, ja, ta mali Štor je bil, Matavž je prišel par mesecev za mano, pol leta. Doj še bil... Živec je bil pri Omoni, ampak ne vem, ja, če se bil, časovnice ne, poklapajo. Pre, on je bil pred mano. Kasneje je prišel Vid Belec, ko je še danes tam. Vglavnem meni je bilo top. Sonce, plaža, morje, bazen, hiša. Nivo lige, če primjeraš slovensko? A, boljše, boljše. Boljše? Ja, ja, definitivno boljše. Veliki, ogromno tujcev, dobrih igralcev, tehničen nogomet, kar imam jaz rad. Mene je presenetilo, ko sem pogledal malo ciprsko ligo, dejstvo koliko angležev je, oziroma ta angleška povezava, ne vem, bivših igralci od Crystal Palace-a, treneri. Angleška kolonija je tam, ne? Tam je angleška kolonija in jih je ogromno, še posebej dal tam un... Pafos pa ta deva, ne. Tam jih je ogromno, jaz smel... Širok. Jaz smel tega, kak... Zdaj sem že pozval. Širok je bil pri Pafosu. Ja, Širok, ampak kva je bil že on? Lekko sem on spravo sogradcem je bil. Tip je igral v Crystal Palace-u 17 let. Panče on je bil. Ja, ja, Panče on. Tip je igral 17 let u Crystal Palace-u. Je bil na Cipru. Je bil na Cipru. Uglavnom, imeli smo dobre rezultate. Mi smo se to leto kvalificirali v... Europa League? Ne, v... Conference. Conference. Ne vem, po 10 letih je na to zbil v skupinskem delu. Tada smo imeli res dobro sezono za sabo, navijači neverjetni. Doživel sem marsikaj od tega, da so nas navijači Apoela na avtocesti obmetala s kameni, da se razbil cel avtobus, da mi je svoj igralec ne vem, kako bi to rekel, nek epileptičen napad imel, da je komi preživel, ampak hvala Bogu je danes dimo vse ok, ker se ustrašil, glave razbite, pravi on derbi, razumeš, ker smo Apoela, Apoel je tam po moje za Omonijo največji klub in mi smo v tej sezoni od 6 tekmov smo jih mislim da 4 zmagali, pa to dvakrat tam pa njih, to je pa za njih največja kazna, ne. Želenje top, 300 dni imaš sonce, ne vem, nov let sem tam bil, ko smo že takoj 3. januarja igrali, nov let sedim na plaži, pijem kavico 22 stopin. Kaj ti najrečem? Meni je bilo odlično. In potem je sedila ta vrnitev v Celje. Nisi začel pripravo, nisi začel tudi prvenstva, nekoliko kasneje je prišlo do vsega. Koliko prepričevanja je bilo potrebnega, da se vrneš v klub? Si mogoče vseeno čakal, kakšno ponudbo še iz tujine se ti je zdelo, da je bilo, recimo, če bi te aprila oziroma marca vprašali na Cipru, če se boš vrnil v Slovenijo? Če bi mi aprila marca, definitivno ne. Ker me je moja neka želja bila, da končam v tujini. Popa, ko je bilo tam že avgusta, konč julija, začetka avgusta so bili te neki kontakti, ko je športni direktor Celja poznal še iz Rusije, pa je začelo to neko prepričevanje, potem pa sem začel razmišljati, veš, 9-10 let in je za mano, sem rekel, mogoče boljš iti igrati za manj denarja, pa da si doma z družino, prijatelji, kukaj pa spet nekaj iti ven, pa boš mogoče malo več zaslužil, ampak ne boš nekaj noter sam sabo zadovoljna, ne. In enostavno sem tako razmišljal, če do zdaj nisem zaslužil, kukaj treba, ne rabiš loviti tiste zadnje pogodbe. Ne rabim več to lovite, ne. Tada, imel sem pa res te 4 dobre ponudbe, ampak nekog ta ponudba Celja, ne govorim iz finančnega vidika, govorim iz tega, da je zdaj situacija dobra v klubu, da se vračam domu, da bom končno la bil za praznike doma, ne vem, jaz 10 let sem v tujini praznovaril se nam, ko imam v takvi obdobju, veš, sam, nimaš tu neke družine s sabo, nima starše, nima sestra, nima nobenega, ne. In sem rekel, lej, mislim, da je idealen čas, da se vrnem,
vem, da fizično se dobro počutim, da še vedno lahko pomagam, da ni ono, da pridem pa sam, da tu vzemam mesto mladim pa služim denar. Sem vedel, da sem pripravljen in sem si dal nek ta izziv pred sabo, tudi sam sabo. Veš. Ko sem prišel nazaj, so mi si rekli, lej, če bo slabi dal, prvo bo po tebe, ne. Vrača se v Celje, domačin si, pričakovanja ogromna in če ne boš pravi, sem rekel, veš, ono popolno, veš, moj karakter. Zdaj pa prijena, zdaj bom pa pokazal, ne. Ne mislim, da sem imel lani res dobro sezono za sabo. Se pravi, je bila mama najbolj vesela te tvoje vrnitve? Mama je bila najbolj vesela, ne, oče pa glih ne, no. On je bil za to varianto, da ostane v Trini, ne. Govorim ti pa iz vedika tega, kaj sem ti zdaj rekel. Uh-huh. Ker je rekel, lej, veš sam, če bo šlo kaj na robe, boš prvi tje, ne. Sam sem se rekel, da se iz tega ne bojim. Jaz, kadarkoli bom jaz kriv, bom prvi stopil. Pred novinarje, ne vem, pred predsednikom, pa športni rektor, najmanjši problem je prevzeti odgovornost. Je to tudi neki zaradi tega, ker je vendar Celje tvoj klub, da se lahko postaviš, da ti ni problema prevzeti, recimo te stopiti v luč žarometov in takrat, kadar gre dobro in kadar gre slabo, ker veš, da ti Celje vendar ne osebno neki še več pomeni. Delno to, ampak delno to me je tujina naučila, veš, tujina naučila, ta karakter, da se treba sadan boriti, razumeš. U tujini te vrža tam med 25, da rečem po domače, levo, pa gremo gasa, pa treba se pokazati. Jednostavno, tak karakter imam in vedno ga bom imel in mislim, da ta karakter mi je ogromno pomagal tudi u karijeri, tada ni mi res mi ni problem. Evo, nažalost, včeri, če zdaj gledamo, včeri sem penal zgrešil, izpadli smo iz pokala, tako sem dvignil roko, sem rekel, jaz sem kriv. Če bo karkoli, jaz bo prevzamem na sebe. Kar je res. Enostavno, res nobenega se ne bojim. Lahko pride 100 novinarjev, lahko snema, kdo hoče, bom prišel, rekel, jaz sem kriv, prevzamem odgovornost. Če je treba karkoli mene, kaznovati mene, kaznovite. Noben problem, tega se pa res ne bojim. Kakšno težo ima zate kot otroka kluba, kapetanski trak in kakšna čast je bila prvi cigana det? Ogromno, zato ker jaz rečem vedno tak, Celje je moj klub, ne dobesedno, ampak Celje je moj klub, Celje je moje mesto. Biti kapetan Celja je ogromna čast, ker Celje mi je ogromno dalo. Mislim, da je tu čas, da jaz vrnem Celje na nek način, zdaj ko sem že izkušen, ko imam nekaj za sabo. In če me ne vara spomin, mislim, da bi bil prvi Celjan pa prvi otrok kot kapetan, ki bi kot kapetan, govorim, ki bi dvignil naslov prvaka. Ja, prejšnji je bil Lotrič. Igrala smo skup, super fant in vse. Kopru. Ja, v Kopru, super fant in vse, ampak ni Celjan. Jaz sem pa otrok Celja, kapetan, trenutno in mislim, da bi nekje ta zadnja pika pa češnjica na torti bila bi bilo tole, da vzamemo naslovane. Se pravi, lani drugo mesto, potem tiste kvalifikacije, končno tudi s svojim klubom v Evropi. Sam recimo še nisem doživel tega, ampak ti si odigral mnogo teh velikih tekem. Kje se v časovnici tvoje karijere oziroma na mestu, ranku najboljših momentov tvoje karijere nahaja tista noč v Gimarajšu? Uf. Pa realno, top 5, je top 5. Mogoč, Vitoria je ogromen klub, da se razume. Uh-huh. Ni top, da rečemo proti teh klubov. Ampak, ko govorimo o skalpih, ja, recimo. Je top 5 definitivno, veš. Mislim, da tu, to bi lahko rekel, v Rusiji ta Zenit, pa te, ko se Spartak Moskva, to mogoč tudi za reprezentanco, te skalpe, ko smo imeli, ne. Top 5 definitivno. Definitivno je ta skalp na portugalskem top 5 in s tem smo dokazali, da smo dobro, res dobra ekipa. Da doma zgubiš, kako smo zgubiš, 4-3? 4-3, ja. 4-3. Ko te vsi odpišejo, greš na portugalsko. Pa predvsem tisti očitki, da se slovenski klubi v Evropi ne smejo postaviti tako kot se Celje, da se ne sme igrati s favoriziranem, ampak moraš obrati bolj pragmatičen pristop. In ti greš na portugalsko, igraš nogomet, ne brani se, igraš nogomet, odprto,
zmagaš prvo po rednem delu, pa še po penalih. In daš ven ekipo, ko ima za sabo neverjetne navijače, ko bo na štadionu, ne vem, 20.000 folka. To je dokaz kvalitete. To ni sreča. To je enostavno dokaz kvalitete. Jaz skozi poudarjam. Lani smo bili drugi. Letos napadamo ta naslov. Največja prednost nas je, ko je 80% ekipa ostala skupaj. To je sigurno tudi pri slovenskem nogometu ta osip igralcev minus 8 plus 10 vsak prestopni rok. To je tudi tujinja, ne. Sam, ne vem, neverjetno, da ne vem, ne govorim za celje, na splošno, da vsak prestopni rok klub proda 4, a pa ne vem, se reši, proda, ne, ni važno, 4-5 igralcev, 4-5 novih. Ne moreš. Maribor, ko je bil najboljši v Sloveniji, je imel v kosti ekipe 7-8 let, je bilo fanti, ko so bili, ko jih je bilo 80% fanto, je bilo 7-8 let v Mariboru. Zato sem imel rezultat. Tak, zato jaz mislim, da je za nas to največja prednost. In jaz sem trdno prepričan, da bom prvaki. Sve se bomo imeli na tule čez eno leto. Mogoče, ne vem, kaj bi se mogel zgoditi, da ne bomo prvaki. Jaz mislim, da sami sebe lahko pripeljamo v situacijo, da ne bi bili prvaki. Noben drug ni boljši od nas, definitivno. Tada jaz sem trdno to prepričan in verjamem, da se bomo konc maja veselili na slova. Prej sva govorila o top 5 momentih, bi bil dvig pokala za naslov državnega prvaka najboljši moment? Najboljši, definitivno. Preden zaključiva celotno stvar, me še recimo nekaj hitrih vprašanj zanima. Najboljši igralec, proti katerimu si igral? Uf. Fasciniral me je Coutinho. Coutinho. Ja. Najboljši soigralec, katerega si imel? Josip Iličić. In največja tekma oziroma najhujše ozračje, v katerem si igral? Najhujše ozračje? Dva derbija. Mestni derbi na Poljskem, Wisla Krakovija, to je smrt, pa največji poljski derbi Legija Wisla. Super. Ja. Denis, hvala za ta pogovor. Upam, da bova ob koncu sezone, tako kot si napovedal ob pokalu za naslov državnega prvaka, tukaj posnela še eno epizodo in takrat zaključila to prvo sezono. Naj si bo za prvič to. Hvala, ker ste poslušali, in Denisu, hvala, ker si si vzel čas. Hvala tebi za vabilo in upam, da bo tale podcast z vsako tale epizodo boljši in boljši. Hvala. Hvala tebi.